spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Moj današnji gost je ravnatelj druge gimnazije v Mariboru, profesor Ivan Lorenčič. Lep pozdrav. Lep pozdrav, dobro. Začniva kar z enim podatkom, da vas je močno zaznamovala izkušnja iz Amerike. Ja. V vašem razmišljanju, da pristopu recimo. Ja, ameriška izkušnja je bila res izjemna, zato ker pač to je bilo leta 70 v nekem drugem času, ko so bile tudi razlike takrat med takratno Jugoslavijo in Združenimi državami izjeme. Takrat je bila seveda Amerika, res Amerika. Mi smo bili takrat v nekem fazi nekega razvoja in že ta prehod, ko priješ ene države v Ameriko, te seveda te že najprej v 2-3 dni obrne glavo že v čisto neko drugo smer. Sploh, ko prihajaš z vasi, kot se nas prihaja z spodnjega dupleka. In ker prihajaš od doma, takrat se meni narodno, pa ni bilo niti vodovoda doma, niti avta, nismo imeli ne telefona. Mimo hiše šla makadamska cesta, ker se kadilo, da je bilo grozje takšno, da nisi v kakšne barve. In zdaj ti priješ in prvo potovanje za mene, ki je bilo v tovinju, je bila Amerika. Z kakšne družine prihajate? Oče je bil medicinski tehnik, mama pa medicinska sestra. Aha, torej zdravstvo. Tako, zdravstvo. Ja. In seveda potem ti priješ v takšno Ameriko, gledaš stvari levo, desno, najprej te sva te fascinira. Pa kaj ste tako superiorni veliko dijak, da so vas poslali v Ameriko? Ja. Ali ker tak z dupleka enega fanta, da najdejo, pa malega pa postavi, pa tak. Se mene poslala druga gimnazija, jaz sem dijak te šole, ker sem zaravnatelj. Takrat so zbrali me na šoli, pač po njihovo ceni učiteljskega zbora, tri dijake, ki si to zaslužijo. Potem so kao bili najprej dve mesti, pa smo žrebali za dve mesti, trije. No, potem se je pa učiteljski zbor odločil, da mene pošle. Tako da tudi takrat je bilo to popolnoma brezplačno. Torej nismo rabili nič še plačati. Ne? In potem seveda priješ v to ameriško šolo, ker te prva fascinacija naredi, da vidiš, da je pred šolo parking, ker je prostora za 600-700 avtov, zato ker so se vsi otroci vozili v šolo z avti, nad 16 let, ne? Ker je pač v Ameriki vožnja z avti 16 let. Zdaj si pa človek lahko predstavlja, ko priješ v takšno šolo, ti za vozač, takrat še, ko smo bili vozači iz dupleka, je bil most takšen, da si mora iti čez most peš, ker most ni zdržal avtobusa in se mora hoditi kakaj kilometr skoraj čez peš. Zdaj ti se voziš vsako jutro v šolo z avtobusa do telovadnice, ki je imela 50 tušov, prisačo so ti dali v šoli. Ne? Potem se nek program, nisem vedel, noben mi nisem povedal, kakšen je ameriški šolski sistem, kakšen je ameriški šolski program, se ga nisem odkot. Ne? Jaz sem takrat po neki, sva, ker sem pač želel tudi takšno biti tam v tej šoli, sem imel neki pamet, da bo pač, ker je pri nas bila matura iz slovenske književnosti, da bo tam z ameriške. Ne? In da sem naredil seznam ameriških avtorjev in prebral v počitnicah praktično vse, kar je pomembnega v ameriški književnosti. Priješ seveda tja, ne gre, že nivo čist drugačen, čist drugi, druga možnost izbire. In seveda to je potem že ta izbira, ta možnost drugačnosti te svete zaznamuje. In tisto, kar mi je podalo na daljši rok, mi je Amerika dala, je bilo pa absolutno to, da moraš imeti nekaj samozavesti. Mi imamo Slovenci premalo, absolutno. Smo preveč, ali pa preveč, odvisno kako dan, pa prej bi rekel premalo. In seveda se življenju moraš upati. Življenju se moraš upati in moraš stvari poskusiti. Če tega ni, in da seveda obstajajo tudi zmera različne poti. Mi včasih se preveč v eno stvar, pa v tisto stvar celo življenje gremo. Ideal Slovenca je, da prvi delovni dan se sedeš za pisalno mizo, pa penzijo greš z istega stola. Ja, danes se sicer to spreminja. Takrat je bilo pa res tako. Takrat je ljudje, ki so začeli veni tovarni in potem pa seveda... Zdaj se spreminja, ker tovarne propadajo. Ja, in zdaj se morajo voziti. Zdaj niso več prej, ko si šel, vsak se vozil 5 km tovarne, danes je to drugače. In ta ameriška izkušnja je bila izjemna, a tudi, da sem pred vsej Amerike videl. Po drugi strani, ne, mi je pa dala Amerika veliko kritičnost, ne. Da ta demokracija le ni taka, da pač vse tako, kot mora biti, ampak je mar se kaj bilo te dirigirane demokracije. Da ta stereotip, ki ga imamo vsi v glavi, da so ameriške šole slabe, da so ljudje, da jih poneumlja ljudi, da nimajo nobene široke razgledanosti, samo svojo, a to drži? Nečisto. Amerika zaradi možnosti izbire, seveda v šoli lahko ti si zbereš tudi resno šolo, pa zelo je odvisno, v katerem okolju šola stoji. Namreč
ameriške šole so financirane iz davka na nepremičnine. In zdaj, če si ti v okolju, ker je socialno šibko, pa te šole seveda bistveno slabše, država poskuša to malo včasih zregulirati. Nekaj pa treba tudi povedati, ne, Amerika svojo elito iz šola v privatnih šolah, ki so pa izjemno dobre in izjemno zahtevne. Tako da tisti 5% je to izjemno drage, tisti 5%, 6, koliko ameriški privatnih šol, tam se pa je šola elita. Tako da čist tak ne drži. Sreča, tudi dan so Američane, ki so izjemno, izjemno razgledane. Popreče pa je niže, to pa absolutno. Dobro, potem ste šli študirati fiziko. Ja. Fizik ste po stroki, ja. Kako to? Fizika mi je zelo dobro šla, tudi tekmoval sem s fizike, takrat na državnem tekmovanju me pa zelo vlekla tudi primerjalna književnost. In do konca nisem vedel, ali bi šel primerjalna književnost. Ni običajna kombinacija, ne? Ali bi šel primerjalno, ali fiziko, na koncu sem se pa odločil. Fiziko pač, mogoče malo tudi zaradi tega, ker takrat, če si šel študirati fiziko, si bi tako mali frajer, fizika bila takrat top. Tak fiziki so bili takrat cenjeni, tam se mogoče medicina, pa kakšno računalništvo, kakorkoli, takrat je bila fizika. Fizika je bila tako, da si bil frajer. To je fizika za učitelja? Za začetku učitelja. Ne, potem sem pa po dveh letih sem videl, da v to smer jaz ne bom šel neke raziskovalne fizike, da me to niti toliko ne potegne in sem se potem odločil, da grem v pedagoško fiziko. To, da ste ostali v Mariboru, je to lokalpatriotizem ali je to premala ambicioznost? Ne, jaz sem bil najprej v službi v Ljubljani eno leto. Potem pa pač, ko se pri teh letih stvari zgodijo, greš nekih osebnih razlogov nazaj in potem ostaneš v Mariboru ostaneš. Ampak jaz to ne gre, mislim pa Maribora, jaz sem povedal, ne gledam Maribora kot lokalno okolje, ker ali pa nekaj lokal, pa retriotizem, namreč, ko se ogromni skušnji imaš z ljudmi po svetu, ne, tudi na področju šolstva, nima čisto eno, tako ste. Vi ste lahko z Murske Sobote, vi ste lahko z Maribor, nima tako vseeno. Ne ve, niti kje je Maribor, pa niti kje je Murska Sobota. Važno je, če znaš, kaj ne veš, ne? Samo to šteje, nima čisto eno. Pa se nič tam ne pomaga, vidiš, da se z Ljubljane in kaj, to z Ljubljane ne vejo. No, zdaj prideva na drugo gimnazijo. Druga gimnazija, že ime pove, je bila druga v Mariboru. S tem, da je bila ena zelo imenitna prva gimnazija takrat. Ne? In ta druga je bila tak neka konkurenca, pa niso vsi bili prepričani, da se bo to dobro končalo. Jaz mislim, da so bili prepričani takrat učitelji, takrat ne. Ja. Oni so vedeli, druga je pač bila šola, jaz sem z Dupleka doma. Duplek, druga gimnazija. Studenci, mariborski delovski del Maribora, Tezno, druga gimnazija. Torej, v šolo so se spisovali takrat, ko je bila šola ustanovljena, pa tudi, ko sem še jaz hodil takrat, otroci, ki so blizu nižjih socialnih sklojev, otroci, delavcev, kmetov, vozači, so pa učitelji vedeli, da ima pa ti otroci velik potencial. In so zato potem ti učitelji naredili za te otroke zelo dost, se zelo trudili z nami, zato je potem začela pa tudi iz te šole, šola počasi, in stvari, ne počasi, stvari zelo hitro postajati tudi imenitna šola in dobra šola. Kdaj ste bi prevzeli ravnateljstvo prvič? Prvič leta 82, ko sem bil star 30 let, ne. Zakaj zdaj vsak na kak način? Zato, ker noben ni hotel biti ravnatelj šole. Celi Maribor je skoraj ravnatelj, pa ga ni našel. Ker je bilo usmerjeno izobraževanje, je bilo narejeno takrat združevanje šol. Gimnazije so ukinili. Druga gimnazija je ostala pač šola, ki ni praktično imela vpisa. Razen treh oddelkov naravoslovne in matematične tehnologije ni imela nič. Šola bila na tem, da se združi srednjo elektrošolo, Mariborsko, jaz sem prišel 20. augusta v šolo in šola ni imela ravnatla, ni imela oddelko, ni imela urnik, ni imela nič. Potem so oni meni rekli, moji kolegi, pa da ti... Čirop je bila ta usmerjeno izobraževanje? To je bila ta pač takrat... Kjeri minister je bil takrat, to se vi dobro spominjate? Pa takrat je bila prva tista Majda Poljanšek, ki je bila takrat ministrica. Ne? Potem so pa seveda prišli drugi, ampak takrat je bila cela Jugoslavija imela usmerjeno izobraževanje. To ni bil projekt samo Slovenije, ampak vseh republik. Ne? In potem je pač šola bila na tem, da gre. Jaz sem rekel, dobro, pa kaj če imaš še pojma, nijem, kaj niti vedel, nisem, kaj po šole nič, razen da učim. In potem seveda tudi so predstavniki oblasti, ne, pa dajmo enega, pa tako sem rekel, okay, jaz eno leto bom, ne, ker jaz sem rad učil in bom to leto še tudi učil, nekaj ur fizik in tako naprej, no, potem pa pač eno leto sem pa ostal za celo življenje. In kako se je potem to obrnilo spet nazaj? Ker zdaj ima druga gimnazija koliko? 8 oddelkov vsakem letniku? Za nas je 7, pa v tretjem še se pridruži mednarodno maturo. Ja. 7 plus 1, ne? Ja, in tudi preveč otroke opisanih. Pa športno gimnazijo ste uredni. Športni oddelek imamo tudi, ja. Športni oddelek, pravzaprav.
No, v teh stvarih, prvo, zelo dosti zelo znanih športnikov je šlo skozi te. Je pa malo absurd je, da vrhunski športniki pravzaprav skoraj da nimajo kaj iskati na gimnaziji, ne? Ker je preveč angažiran v športu. Ja, samo bom rekel, da praktično vsi vrhunski športniki, raz bi rekel, vsi so gimnazijo naredili. Ne? Znaš, mislim, z naše šole šlo 8 olimpijcev. Pa šlo so šli biti tudi otroci, ki praktično v šoli niso bili, ker so zaradi športnih obveznosti bili odsotni, ampak so gimnazijo vsi naredili. Ja, da sploh so šolcev niso imeli. Ne? Tudi so šolcev dosti niso imeli, ker jih ni bilo. Ne? Recimo je tudi Ilka Štukec je bila pri nas. Ne? Pa je tudi Plona Herca, da ne naštevam. Pa potem tudi hokejisti, Jan Muršak, Sani Bečirovič je bil eno leto, Nahbar je bil eno leto, pa nogometaši, pa tudi atleti in tako, celi kup. In so vsi naredili, ne? Ker se pokaže nekaj, da večina vrhunskih športnikov tudi šolo naredi, ker vrhunski športnik brez ene normalne inteligencije, da normalno, eni bolj, še bolj, intelektualnih sposobnosti ne mori dober športnik. Ne gre skup. Gimnazija. V najinih časih je končati gimnazijo v bistvu pomenilo, da si vedel o vsem vse, ampak nisi pa vedel o ničemer nič. Ne? Zelo razgledani smo, prihajali z gimnazije, ampak nismo imeli poklica. Potem so s tem usmerjenim izobraževanjem znižali vse skupaj, močno. Ne? Vprašanje, če so znižali, zato ker odvisno, kako na to gledate. Takrat so gimnazijo ukinili, so pa naredili v bistvu dve smeri, ki sta bili družboslovna pa naravoslovna matematična. Naravoslovna matematična, to smo mi dobili, ja. Tehnologija, dejavnosti, potem so premljali, je bila izjemno kvalitetna naravoslovna smeritev. Toliko, koliko so ti otroci takrat pridobili, vse naravoslovne smeritve od nas ne dobijo. Res pa je, da so imeli pa deficit na nekaterih drugih področjih. Tudi otroci, ki so se vpisovali takrat v te šole, so bili izjemni. Tako da ja, zmanjkalo mi je malo splošne izobrazbe, to pa je, ker je pa manj tega. Bilo na družboslovje, pa zmanjkalo naravoslovja. Zdaj, da prideš na gimnazijo, na vašo, moraš imeti povprečno oceno. Nekoč smo imeli sprejemne izpite. Ja, ja, zdaj ja. Je povprečna ocena. Ko končaš gimnazijo, moraš imeti spet povprečno oceno, da se lahko vpišeš ja. Na željeno smer, točke po nekem čudnem sistemu in tak naprej. Kaj mislite o tem? Ta sistem ni dober. Ta sistem, vsa neke korekcije bi moral imeti. Ne? Recimo, prej je bilo za vpis v srednjo šolo, ker je bila omejitev, ker je bilo preveč kandidatov, je bil uspeh plus rezultati na eksternem preverjeno znanje. Torej je bilo eksterno preverjeno slovenščine matematika in približno bilo je najprej pol uspeh, pol pa eksterno. Zdaj, na nek način je ta eksternost je bila korekcijski faktor za tiste, glavno dosti krat fante, ki pač imajo svoje štose v osnovni šoli, pa tudi v srednji šoli. Imajo vmes kako slabšo oceno. Tako, pa manj zreli so, to je dejstvo, da so bolj zreli. In potem je to skorigirali in potem so dobili no, tudi otroke, ki so zdaj pa, da gledate pa zdaj za srednjo šolo samo ocene ne, in splošni uspeh, ker ni eksternosti, je prinesla inflacijo dobrih ocen. Ne. To pa jasno, da pa to potegne za sabo, ker vsak učitelj bo nekaj naredil za svojega otroka. Vi imate pogosto na drugi gimnaziji razred, ki se vpiše, kjer je poprečna ocena vseh skupaj 5. Skoraj, ja. Malo niže, ja. Skoraj, ja. 4,9, 4,8. Ja. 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 To pravzaprav po nekih krivuljah ni normalno. Ja, zdaj, če bi bile skoraj ne, zdaj, če bi ti otroci bili dobro selekcionirani, pa če bi bili objektivni rezultati ocenjeni, bi se tudi to znalo zgoditi. Ne? Ker recimo na Cambridge se piše vsi s poprečno ceno od, recimo, če pretvorim v naše točke, od 32 točk na vzgor do 34. Zdaj govorimo o Cambridge, ja, tu pa govorimo ampak, samo o eni od gimnazij. Vem, no? Ampak to bi se znalo zgoditi, samo niso ocene, niso čisto objektivne. Vidi se, predvsem najhujše se zgodi to, ko otroci pridejo potem v jesenju šolo, začnemo pisati prve teste in potem pa začnemo padati slabo cene. Ne? In potem izbijete, samo podobo izbijete enim. Ne? In nekaj časa rabi nekateri, da se kar poberejo. Dobro, zdaj pa končava gimnazijo in grejo otroci študirati. Spet je v bistvu edini kriterij matura. Ja, tu bi bilo več možnosti. Samo to mislim, da niti univerze ni do tega. Predvsem jaz mislim, da univerze ni do tega. Ne? Ker univerza ima tudi zakonsko možnost, da bi vpeljala kakšne dodatne kriterije. Ne?
bom dal spet primer, recimo anglosaksonskega sveta ali pa ameriškega. Oni vam zmeraj, če res se študirati, pri nas je kar presej otrok, ja, grejo, kar nekaj, na Oxford, Cambridge. Najprej vam povejo, koliko točk morate imeti na maturi. To je prvi kriterij, da vam povejo. Morate imeti 42 točk od 45. Morate imeti fiziko na višji nivel, vse točke in tak naprej. To, čemu se pri nas pravi zlati maturant. No, ja, to je, ampak to je vstopnica, da lahko vi prijete v to sobo. Ne? Potem, ko prijete pa not, reče, aha, zdaj pa morate napisati vašo motivacijsko pismo, predstaviti sebe, zakaj za jaz, zakaj bi za mene vzeli, če pa tako imajo vsi dovolj točk. Ne? In potem na osnovi tistega motivacijskega pisma, ki je cela znanost, da ga dobro narediš, poberajo tistih, ne vem, 100, ki hočejo 1000, recimo 1000. Povabijo na intervju. Ne še na intervju, na intervju, no za medicino, ne. Na medicino morate pa pred tem narediti British Medical Achievement Test, ki je pa zaguljen test, potem, ko to naredite. Ko pomeni Medical Achievement Test? Testirajo vam vašo znanje naravoslovja še posebej, pa logiko imate izpit, NDD je izpit logike, ki lahko vsak dela, ne, ker pač v Rubikovo kocko, malo poenostavljeno bi se stavilo, logično vprašanje vam postavlja, ker merijo vašo inteligenco, ker zdravnik mora znati povezovati, ne samo da se nauči, ne, ker če ne zna povezati, kaj ne naredi. In potem, ko že to date skozi, potem pa prijete na razgovor. To pa zdaj pomeni seveda ogromno dela, ne. To pa zdaj ni tako, da vi, zdaj najbolj enostavno fakulteta, zelo, dobite izpitnega centra listo, onega od 34 točk, pa tam potegnete črto, pa jih dobite. Mislim, da je to predvsem zelo, zelo narobe pri zdravnikih. Pri medicini... Da ni vsak za to. Kljub temu, da ima dobre ocene. Absolutno. Seveda tudi velja drugi. Za učitelj bi jaz še tu kakaj dodatne kriterije naredil. Vsak, ki dela na teh področjih, ki so zelo občutljiva, delo z ljudmi, je to še bolj pomembno, kot mogoče pustimo. Ne narobe, razumem, strojnika. Ne dela tako z ljudmi, ne. V neki obliki ste vi to uvedli pri sprejemanju v mednarodno maturo. Ja. Ta traja 2 leti, tretji, četrti letnik. Tako. Že med šolanjem nadite izbor tistih, ki na vaši gimnaziji si zaslužijo, da pridejo tja ali pa so sposobni, potem pa pride še nekaj iz Slovenije, nekaj iz tujine. Ja, ja. Tam mora vse to biti priporočilo šole. Priporočilo šole, gledamo njegove dosežke, gledamo njegove izvenšolske dejavnosti. 50% Motivacijsko pismo je tudi, ne? Tudi zraven. Ja. 50% prinese uspeh, vse ostalih 50% dobite, pa tudi mnenje učitelja je prineseni 10%, na koncu je pa še razgovor 20% in na ta način poselekcionirate, ne? Čeprav meni bilo absurdno gledati zraven, ko morajo učitelji, ki jim boljši učenci zapuščajo šolo za to, da grejo na to, pisati jim priporočila. Pravzaprav. Ja, ampak jaz sem rekel, da večina, no vsi nisem, pa večina še hoče za svoje, tudi za svoje dijake, najboljše. To je pošteno, ne. Mm-hmm. Tudi mi smo svoj čas naše otroke pošiljali na mednarodne šole, ampak nikoli nismo rekli ne. Se pravi, bolj aktivni ste lahko, ko sprejemate otroke v mednarodno maturo, kot pa v gimnazijo takrat, ko jih sprejemate, ker tu imate vendarle neke škarje in platno. Škarje in platno so, ne. Širše gledate. Koliko jih pa zavrnete? V tej mednarodni maturi. V mednarodni maturi bi rekel tako, pri naših ni toliko, ker otroci že zdaj točno vejo, ne, otroci preko se prijavijo, ne, se že zračunajo. Kriterije imajo. Kriterije imajo, ko vidijo, ne, da če sem prijavil, verjetno s temi ocenami ne bom. Zavrnemo, recimo tam 10, 15 od 20 examemo, 22 prijavi se jih 35, ja, do 40 tudi. Uh-huh. Ker tudi se nimajo, vse se ne morejo prijaviti, ker vidijo, ne, da kriterijo že ne izpolnjujejo, tako nima smisla se niti prijaviti. No, zdaj pa pride še ena stvar. Profesori, ki poučujejo na mednarodni maturi, morajo perfektno govoriti angliško, ker ves pouk poteka v angliščini in razen slovenščine. Kako jih dobite in kako jih potem plačate za to delo? To so boljše plačane? Ja, so ti učitelji so za krok 20-15% boljše plačane. Je pa spet res, da kljub temu so boljše plačane, so tudi vsak se za to ne odloči. Ne? Jaz sem dal primer, recimo, kar mene, kot, če gledam širše. Ne? Šole bi morale imeti mednarodno maturo v nekaterih področjih. Jaz mislim, da največ tisto, kar mene, kot, če pogledam, boli, da nima Prekmurje tega. Ne? Prekmurje, Prelekija bi morala imeti oddelek mednarodne mature. Zdaj ga recimo Kranga je dobil, zdaj ga bo dobilo tudi Novo mesto. Ne? Uh-huh. Ta regija bi morala imeti oddelek mednarodne mature. Seveda, jaz mislim, da tudi država ne bi nasprotovala. Rabite pa iniciativo šole, ki hoče to delati. Ni pa to tako, da bi ljudje vrsti stali, pa rekli, če jaz bi čul, ne vem, zgodovino v mednarodni maturi, pa še v angleščini. Ni tako. To je enostavno, začne se pa konča se z ljudmi. Zmeraj sem se spraševal,
kako uspešni so, ker vaša gimnazija, mednarodno tudi po sebi, je znana po velikem številu zlatih maturantov in tak naprej. To je en fajni dosežek, tudi zaradi marketinga, zaradi vpisa je za vas dobro, da to imate. Seveda meni je bolj pomembno, kako ti otroci potem so sposobni nadaljevati šolanje. Kdo je boljši pri nadaljevanju? Tisti, ki so navadno gimnazijo končali ali oni, ki so mednarodno maturo končali? Jaz bi rekel oboje. Oboje? Oboje, odvisno kako pa gledate. Res je, da se za splošne gimnazije zelo malo ali pa skoraj nobene vpiše na Oxford. To je res. Pa naredijo pa tudi naše fakultete, ki so pa tudi zahtevne, ne zelo, zelo dobro. Ne, če pa sve, če pa primero vzel merilo Oxford, Cambridge, Harvard in tak naprej, bi rekel, so ti uspešni. Se samo težko to primerjati. Ne. So pa res, da bolj jim odpre vrata mednarodna matura na te elitne, na elitne univerze. Ja, pa verjetno tudi zaradi načina, kot so prej rekla, da prideš v ta program, so to vendarle izbrani. Zelo. Jagodni izbor, bi človek rekel. Izbor, tudi zato je tudi mednarodna matura brezplačna. Ne? Sicer bi se čudno slišal, zakaj, v Sloveniji vse brezplačno, ampak Hrvaška, Makedonija, tudi kakaj sosedne države je zaplačati nekaj. Ne? So šolnine? Šolnine, ne vsa, ampak recimo tam 2000 evrov, ampak mi smo se že obuvajeno odločili, da to je program, ki mora biti dostopen vsem. Mislim, da na Nizozemskem je to kar 10-15 tisoč evrov, nekaj takega, ne? Ja, Nizozemska ima posebno sistem šolstva, ker tam so vse šole kao privatne. Je šla v to zgodbo, res pa, da je potem preko davčnih olajšav spet nekak vrne to, ne? Ni čist. Ja, država skrbi za to, da se ljudje kvalitetno izobražujejo. Glede, vi ste bili direktor Zavoda za šolstvo, ampak o tem bova govorila v nadaljevanju, zdaj imava kratko pauzo. Želim si, da bi sedel na dolgem sestanku. Želim si, da bi sestavljal garderobno omaro. Želim si, da bi bil pri zobozdravniku. Če verjameš. Izjemne cene Fordovih SUV vozil iz zaloge. Samo za velike. Nova piščančja šunka. Poli Hemi. Lovenjak v dvor v Polani pri Murski Soboti nadaljuje tradicijo nekdanje gostilne Lovenjak. Okolica je prava zelena oaza, ki gostom ponuja mir, počitek, spustitev, pa tudi rekreacijo. Urejeno imajo oboro z živalmi, ki so za goste prava popestritev in veselje za najmlajše. Sredi te oaze stoji domačija v starem prekmurskem stilu urejen apartma, poleg pa je hiška z džakuzijem in savno. Tu je še prostor za kampiranje. V tem kompleksu stoji tudi hotel Štrk s 24 sodobno opremljenimi sobami. Goste hotela lahko koristijo bazen in savne, gostilna pa goste razvaja z vrhunskimi jedmi, od ribih jedi do prekmurskih specialitet, pripravijo ajdovo zlevanko, juhe, dedove zrezki, ajdovo kašo z jurčki pa še mnogo drugega. Vabijo vas na obisk in topel sprejem. Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 23 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo več kot 2 milijona klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij, ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in Pomurci aktivno so ustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 18 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Kmečka salama. Piščančje prsi. Grajska salama. Za najboljše si je vredno vzeti čas. Ave Nareski.
Vse je lažje, ko ti nekdo priskoči na pomoč. Nikoli sami. Zavarovalnica Sava. Kot pogled in nasmeh, kot čoln in bled. Kot ti in jaz, kot čebela in cvet. Kot barva in čopič, kot kumarice in nosečnost, kot mama in oče, kot dete in nespečnost, kot grom in strela, kot vrtnica in trnje, kot on in off, kot kruh in zrnje, kot orehi in potica, kot svoboda in ptica. Za skupaj nekatere so stvari, kot radenska in srca tri. Ivano Renčić, vi ste pravzaprav vas si enačio z drugo gimnazijo. Verjetno površni ljudje niti ne vejo, da ste vmes že bili tudi kje druge, pa tak naprej. Zdaj ste že predolgo tam, tak bi rekel, tako človek rekel. V enem obdobju ste bili v Ljubljani na Zavodu za šolstvo, direktor Zavodu za šolstvo. In takrat ste poskušali nekatere stvari kot v tej funkciji spremeniti v šolskem sistemu. Kaj ste želeli doseči takrat? Mi smo takrat, jaz sem bil takrat povabljen na Zavod za šolstvo strani ministra dr. Slavka Gabra. Predvsem zaradi izkušnje s mednarodno maturo in takrat smo začeli z uvajanjem mature, slovenske mature. To je bila prva stvar, ker smo bili zelo močno vpleteni kot Zavod za šolstvo. To je ta eksterna matura pravzaprav, ne? Naša eksterna matura, ja, ta, ker je bila mednarodna matura zelo velik vzor. Tudi kup rešitev iz mednarodne mature smo predvsem na logistične stvari prenesli v našo maturo. Takrat je šla v veliko vajanje, prenova devetletke. Takrat smo mi kot zavod suportirali šole za svetovanje in ogromno pomagali, tako da to je bila ta naloga, ki smo takrat naredili. Spremenili smo v bistvu osnovno šolo, takrat seveda na osnovi najprej politična odločitev, potem strokovne na koncu vajanje. In takrat smo kot zavod morali reči, takrat ni tudi ocene šol, to briljantno odigrali, zelo dobro. Res pa je, da smo bili tudi takrat, če zdaj primerjam današnje čase, pa takratne, ne, dan se več ali manj na vse pozicije, kakorkoli obrnemo, kadrira politično. Po strankarske. Vas so pa odkadrirali politično? Ja, kadrirali me pa niso, ker ko smo se mi so takratne ekipe, ki je Slavko Gaber zbral, ne, pa zbral dr. Zgago, pa zbral Ljubico Marjanović, pa zbral Teo Valenčić, pa še koga. Ko smo se mi prvi srečali, ne? Mi se nikoli življenje nismo srečali. Mi smo se dali roke in se vikali na zaprnem sestanku. Ne? Torej, on nas ni zbral, on nas je točno zbral po vedo, za kakoga ima. In je bilo eno obdobje, to obdobje je bilo, tudi ko gledam, da eno izjemno produktivno lepo obdobje. Ogromno dela, ampak na koncu pogledaš, uvedena je bila devetletka, bila uvedena matura, tudi poklicno se je spreminjalo, tako da je enega ogromnega dela bilo. Bila odlična izkušnja, predvsem zato, da sistem pa gledate od zgore, ne? Da ne gledate, ja, v moji šoli je že v redu, ampak vse šole niso tvoja šola. Ko se je menjala oblast, se je menjal direktor zavoda, ne? Takrat. Niste bili všeč tistim, ki so prišli iz Zagreba. Takrat je bila ena čudna zgodba. Ne? Jaz imel relekcijo in takrat ne vem, zakaj. Takratni minister ni dal, zato je bil dr. Zgaga, ni dal tega na soglasje vlade. Ne vem, tam je ležalo pri njih. Jaz se tudi nisem sekiral, vse bo samo od sebe. Steklo, vse laufa, to laufa. Potem je bila pa zamenjava vlade. Potem je vlada, takratna vlada, ki je Bajukova prišla, takoj ni dala mi soglasja. Zamenjala celi svet šole, celi svet zavoda, dala not svoje predstavnike in potem sve po hitrem postopku. Sem praktično odletel, ne. Kar je bilo pa sve dobro. Potem ste šli domov v Maribor? Eno leto sem bil še na zavodu, potem pa na drugem gimnaziju. Takrat je prišel do pokojitve takratne ravnateljice in jaz potem na drugem zasedel. Tako je to šlo. Tako da nisem nobenega izrina, nobenih slabih vesti, nobenih slabih zgodb. No, zdaj ste bil, znate, v vodenju tega, gimnazija ima koliko 800 dijakov. 800 otroka, ja. Vi zelo dosti dajete na izvenšolske dejavnosti ali pa prostovoljne dejavnosti, ja, prostočasne dejavnosti, kako bi šlo k temu, ne vem, koliko ste rekli, 70 različnih. 70, 80, ja. Ja, stvari je. A ni to preveliko breme za,
teh 800 dijakov. Praktično vsakih 10 dijakov ima svojo dejavnost. Ne, mi ko smo gledali, ste nam pokazali to, da otroci, ki so aktivni, še, da nekaj izven šole počenjajo. Pa naj bo večina, tako to počenja pri nas, eni pa tudi drugod, imajo tudi boljši uspeh. Zato, ker vse v življenju zmeraj tako. Več imate stvari narediti, več jih naredite. Ko imate preveč časa, potem to samo več čas, saj še imamo čas, saj še bo. Če, tu, vse je poročeno isto. Če se, zakaj to pokonja? Ko prije otrok doma ob treh, pa nima nič, pa saj še imam čas, saj bo še ura šest, pa saj bo sedem, in ura devet je na koncu nisem naredil nič. Če se pa ukvarjaš z nekim športom, z neko umetnostjo ali pa z nekim drugim stvarmi, veš, da moraš od zdaj do zdaj se učimo, zdaj pa treniramo. Tako da ni za to. Paradne stvari so English theater, ne? Ja, te musicali. Musicali. Tudi druge gledališke skupine, imamo še štiri gledališke skupine. Zelo dobra delavnost je literarna delavnica, ravno zdaj imamo 30-letnico izdajanja zbornikov. Likovna je odličen orkester, zbor, priprava na tekmovanja iz znan, tam smo vsako leto imamo 4-5 dijakov, ekipa slovenske na olimpijada, kemija, fizika, astronomija in tako naprej. Ja, in tudi, tudi nekaj zelo vidnih uspehov so dosegli na teh olimpijadah celo, ne samo, da so se uvrstili v reprezentanco. Te je pa ali res, da morate tam fejs delati, ni več možnosti. Ampak to je zelo odvisno tudi od angažmaja teh profesorjev, ki delajo s to deco. Lahko dam primer, recimo, ko gremo na letos z regijskega tekmovanja za fiziko, se je uvrsti na državno tekmovanje 20, ne. Od tega je bilo letos 16 naših. Samo štirje so bili z drugih šol. Pa tudi vem, ker če ne pripravljate teh otrok, danes nimate možnosti. Ni šanse. A če jih pripustiš same sebi? Ni šanse, pa so še tako brihti, ne morate. To morate danes z njimi delati, ker vsi delajo. Ampak pokaže se pa dejansko, da so tisti, ki tekmujejo na enem področju, pa so olimpijci, da tudi na drugih so med boljšimi. Sigurno. Da pravzaprav ni. Ni, ker imamo otroke, ki so po dveh, treh področjih tekmujejo. Res, da bi v primeru še bili bolj srečni, če ne bi samo na enem, ker potem bi še boljši na tistem področju. Ne imate nekoga, ki na olimpijadi za astronomije, fizike, matematike, na treh. Kemija. Treh, kemija, že treh, štirih. Boljše vloče bi samo na eni. Bi se lahko samo to učil, ne. Ja, vem, da je včasih bilo dejansko tak, da je en starš upelal v Ljubljano na tekmovanje ekipo, na tekmovanje iz kemije, recimo, in potem naslednjič na tekmovanje iz logike pa so bili isti v avto. Tako približno to zgleda potem. Ja. Da so tisti, ki so, ki vlečajo zmeraj na vseh področjih. Ja. Sploh naravoslovje. Zdaj pa prideva na odnos šola-starši. Jaz sem vas poslušal večkrat, ko ste te stvari razlagali. Kaj pravzaprav je formula? Ker ena stvar je znana. Dali so nam otroke, pa nas nihče nikoli ni poučil, kako jih pravzaprav je treba vzgajati. Kaj vi predlagate? Kaj je vaša formula? Prvič, da je po mojem, jaz nisem psiholog, ni pedagog, da treba predvsem dosti igrati malo kmečke pameti. Zdaj, če pogledate tudi kakšno zgojo malo za nazaj, približno se mora vedeti, kdo je kdo. Ne približno, mora se vedeti, kdo je kdo. Zelo pogosto starši recimo povejo, da mi dva svojo hčerko pa sino smo si dobri prijatelji. Ne morate biti prijatelj svojim otroci, ne morate, niste prijatelj. Prijatelj, odnosi med prijatelji so čist nekaj druge, kot odnosi med starši. Vi ste starš, morate neke stvari postavljati, morate neke meje postavljati, morate tudi jih vzgajati v nekega človeka z nekimi vrednotami. To im seveda potem upošteva, da nas nek raste. Da morate tudi vi biti pripravljeni, da vam bo nasprotoval, da se ne bo vsem strinil, ampak v neki fazi morate vi biti tisti, ki postavljate neke omejitve. Ne. In tudi se prijaznim sem, da tudi vam pa meni so moji starši razlagali, da smo nemogoča mladina. Ne. To je zmeraj. Samo vi pa jaz imeli obutoste starše. Ne, ne. Takrat. Ampak ja, to smo mi dva mislili, ker smo rekli, da smo nemogoča. Reči, ja. Da smo nemogoča, ampak ni tak. Je pa otroci pa cenijo, otroci zelo znajo ceniti, pa še nekaj, da otroci vejo, da jih poslušate in da na nek način, da vam je mar za njih, da ne to, da jim kupite nekaj, ampak da jih vse poslušate, da si vzamete čas, ne reči, da sem pa z materem, pa danes meni ide od tega, ali se pa začnete z njim ukvarjati samo takrat, ko reka narobe.
Takrat, ko gre dobro, ni pa pomembno, ko gre, potem pa vi naenkrat postanete pametni, ko mu gre slabo. Takrat se že zamudili marsikaj. V šoli, kar se pa šole tiče odnosov starši, pa tu je potrebno vedeti, kdo je kdo. Ne. Neke stvari starši lahko povejo, jaz sem trdim, lahko povejo marsikaj. Tudi vse, ampak o nekih stvarih pa enostavno ne morajo odločati. Ne morajo starši odločati, kaj bi na otroci znali. Žal ne. To je stvar stroka, ki pač odloča. Ko pride do konfliktov, zdaj v novodobnih razmerih, se pogosto zgodi, da starši z advokatom pridejo na šolo. Meni se še ni zgodilo. Ni. Mi imamo sorazmeroma, imamo zahtevne starše, ampak imamo sorazmeroma zelo, zelo malo konfliktov starše. Predvsem, če pa prije do kakšnih problemov, si vzamemo čas in poslušamo. Zmero poskušamo si vzeti čas in jih poslušati. Ja, tudi zdaj beremo zgodbe, kot pedagog verjetno tudi to spremljate, da pridejo konfliktni otroci in starši se a priori postavijo njihovo stran, moj pa ne. Moj pa ni tega naredil, moj je bil sprovociran, moj je to. Šola pa ne ve, kako se naj... Jaz mislim, da šola se lahko loti, če ima zelo jasno, če ima zelo transparentne postopke delovanja, transparentne postopke ocenjevanja, tudi transparentne načine komuniciranja. Predvsem pa mislim, da je treba, dosti krat, jaz se to naredim, ko starši pride, tudi lahko zelo, zelo, zelo divji. Takrat se samo umirim, pa čakam, pa jih poslušam. Poslušam, najre tista stvar, ki jo želim, in potem vidiš, kaj imajo, prav kaj nima, in potem pa poskušaš z njimi, ko imajo resen dialog. Ne. Vse potem se dosti krat starši dajo dopovedati. Je pa tisti prvi stik in takrat, če šola reagira zelo, bom rekel, avtoritarno, takrat dobite starša proti. Potem, če bo se tu zelo nadaljevali, bo na koncu res prišel z odvetnikom. To ne pomeni, bom dam prav. Absolutno ne. Ampak moraš pa stopiti korak nazaj. Malo počakaš, povejte, ok, kaj se da narediti, kaj se ne da narediti. Potem pa seveda, če so kakšne stvari, ki pa moraš dokazati, pa dokažeš. Glejte, ne morate vidite trditi, če pa tu pred vami. Potem se ponavadi se da narediti. Ne pa vsem, no, ampak takrat pač zamete zakup. Pri 800 starših boste pač imeli 10% ali pa 5% takšni in takšni. Takrat ne reagirati užaljeno. Najslabše to, toliko smo za njega naredili. Zdaj se pa to tako nekaj. To je osebno za mera, ki nič ne pomaga. Profesionalno morate rešiti. Vi ste magisteri delali iz menedžmenta, ne? Ja. Torej, šolskega. Ja, vam je bilo pomembno, da se naučite stvari, kako obvladati podjetje, kolektivu. To me zdaj zanima. Tudi med profesori, koliko jih je zdaj pri vas redno? 68. Ja, tudi med njimi so razlika, dobri, ja, pa slavi, pa leni, pa pridni, pa agresivni, pa preveč vase potegnjeni. Kako to zgodbo uravnavate? Ker na koncu je pa vse, kar sem vas zdaj naštel, se odraža na učencih, na njihovem uspehu, na vsem tem. Jaz bi rekel, da poskušam, da učiteljem dati zelo dosti avtonomije. Zelo dosti avtonomije. Tudi, ko prihajajo z raznimi iniciativami in jih podprem, s tem, da seveda tudi to pa vejo zdaj že dolgo, kar se dolgo z njimi, da vejo, da avtonomija pomeni odgovornost. Ne, da ne, če se za nekaj odločate, pa te na koncu mora odgovornost prevzeti vi. Ne, potem priti k meni, jokat, da neka stvar ni šla, ker se vi odloči na ta način. Sveda bi ustavil, če je stvari hudo narobe. Predvsem jih pa posluša, spet poslušati in predvsem dajati možnost, da se razvijajo tudi v stvarih, ki jih želijo. Zgodi se vam ena taka snežna kepa. Najprej so trije, štirje. Pomper, recimo, tudi, ko sem začel, je bilo kar nekaj učitelj, ki niso imeli izvenšolske dejavnosti. Zdaj je praktično, bi jaz rekel, da zbornice ni nobenega. Ker se stvar začne odvijati in potem, ko ti vidiš, da se v odmoru pogovarjajo, moji so bili na tekmovanju, moji so nastopali, ti pa zdaj, ti pa nič kaj povedati, jaz pa samo učim, recimo, ne, ali pa nijaš tega pa onega, se na nek način začneš priključiti. Gre zelo počasi, ampak gre pa, rabite nekaj časa. Za te izvenšolske dejavnosti vam nihče ne more zagotoviti toliko denarja, kolikor to stane. Sploh ne. Tako da vi imate sklad. Vsako leto, v začetku leta, ja, pač pošljete pismo staršem, prosite jih, da ne vrnejo, ja, pismo. Ja. S pristopom ali pa ne pristopom. S pristopom ali pa ne pristopom. In kar je pri vas pomembno, vi ne veste, kdo, ja, kdo sodeluje, kdo ne, kdo daje, ja, kdo ne. Mi smo to začeli, mi smo prvič to veli že leta, daljnega leta 1989, 30 do tega.
In niti enkrat se nam ni zgodilo, da bi kdorkoli staršo podvomil v to, da je to tajno, da noben ne ve, ve samo računo vodkne, ker pač mora to izpelati. Drugač pa jaz, niti, me tudi ne zanima, tudi učitelj ne zanima, jaz ne vem, kdo plačuje. Ja, ker dejansko lahko pride do tega, da se ljudje predstavljajo, da zaradi tega so njihovi otroci šikanirani, ker niso zraven pri teh stvarih. Ne? Tu zelo pazimo in ne vemo, kdo plačuje. Zberemo pa kar precej denarja. Letos smo prvi šli čez 70 tisoč evrov, kar je zelo solidni denar. Plus sponzori, plus prijave na razpise in moramo zbrati tam okrog 140 tisoč evrov, kar je že dober prvo račun. Ta denar se uporablja za dejavnosti. Ja. Kaj pa tisto, kjer socialno šipkejšim pomagate, recimo na maturantski izlet ali na ples? To pa so se pa starši tudi strinjali, da iz tega prispevka za dejavnosti gre 5 tisoč evrov za... A 5 tisoč evrov je rezervni sklad? Tako, potem pa okrog 3 do 4 tisoč, 3 tisoč, ta tu nekaj še malo več, zberemo pa tudi učitelji, ker pa tudi učitelji plačujemo v sklad za socialne otroke. Tako da starši nam za dejavnosti, mi pa za socialne šibke otroke tudi učitelji prispevajo v sklad. Uh-huh. In pa sponzorja, tako da na letni ravni mi imamo okrog 10 tisoč evrov denarja za socialne šibke otroke. In praktično lahko pokrijemo. To je, trebe. Če se gre na kak izlet? Ekskurzije, knjige, tudi kakšna kosila, tudi komu smo že plačevali, dijaški dom. Karto za maturantski izlet, tudi, ples. Ja, ples, ne? Tako da ni noben ne more imeti izgovora, če želi. Ne. Včasih je tu problem ta, ne, da otroci nočo tega povedati. Ne. Ker pač stigma je, ne. Ja. Stigmatiziran. So. In včasih je treba to zelo narediti, zelo, zelo, zelo previdno, zelo da ni tega. Ne. To je verjetno tudi od spretnosti razrednika dosti krat odvisno, ne, če zna te stvari pravilno predstaviti, zakaj do nečesa prihaja. Je pa res, to mora biti iskrena, da imate socialo malo problemov na drugi gimnaziji. Se strinjam. Zaradi visokega nivoja vpisa in ponavadi so boljši učenci v osnovni šoli tisti, ki so z dobro situiranih družin. To drži, ne? Manj problema je, vse se vidi tudi po številu brezplačnih kosil. Ne? To število brezplačnih kosil, ki plača država, je pri nas, recimo, spremljajo s kakšno poklicno šolo, 2 do 3-krat nižje. Ne? Uh-huh. To pa sigurno. Povejte mi, kako rešujete konfliktne situacije z sodelavci, s kolegi? Zdaj, mogoče zveni zelo idealno, ampak jaz imam teh zelo malo. Zelo, zelo malo je tega, recimo zadnjič sem imel recimo primer, da se deklice pri športni vzgoji ali pa pri nekem predmetu, sad ne vem, za kateri predmet, ne strinjajo z odnosom od učitelja, ne, in potem prijejo k tebi in ti povejo, ne, in zdaj treba to pač čemu učitelju povedati, ne, katerikoli predmet je. Poskušam narediti tako, da mu na zelo en takšen človeški način povem, da pač le, to ne gre, ne, pač ne gre, povem to plat, on pove svojo plat, na koncu pridete do nekega dogovora. Če gre pa za res kršitve, ki so evidentne, kršitev pravilnikov, tam pa morate, pač od tam pa vse, tam pa ne morate debatirati. Se vi ne morate s policajem debatirati, če ste vozili 80, tam ko 60. Pač tak je. Če ste vi pravilnik kršili in pišete, ne vem, neke naloge, ali takrat, ko ne bi smeli, ali pa ne vem, to pač pa dirigirate, čisto po birokratski liniji, tam pa jih ne morate ščititi. Ne morate se s pogovorom ukvarjati, recimo, da on neki stvari ni naredil, ki jih mora. Zdaj gremo še k tej stvari. Dijaki, ki končajo gimnazijo, pa imajo določen procent ali te točke ali kaj so že, imajo praktično neomejene možnosti vpisa, kamor želijo, za kar imajo talent in željo. Zdaj pa obstoja v slovenski zakonodaji ena bližnica. Da končaš poklicno šolo, narediš maturitetni tečaj in eni celo pravijo, da je poklicno šolo dosti lažje končati z zelo visokimi ocenami, potem maturitetni tečaj se potrudiš, če ga zmoreš in imaš celo prednost pred tistimi, ki so gimnazijo končali. Za maturitetni tečaj ni toliko razširjena zgodba, da je uporabljali kot to. Bolj, to je manj, ker maturitetni tečaj zahteva kar nekaj dela. Bolje je to, da vi greste končati recimo 4-letno strokovno poklicno šolo, recimo program ekonomske tehnike. Dobro. Naredite naredite en predmet iz splošne mature, ne vem, vzamete, ponovadi vzamete za tu jezik, angliščino, splošne mature in to vas potem kvalificira, da se lahko pišete na številne fakultete, ker fakultete so pa... No vse ne. Medicina ne dovolj, farmacija ne, ampak večina
pusti vpis, slovenščina, primer, da se lahko pišete z veterinarskega tehnika, s tem ste pa naredili predmet angleščina, spreti predmet in se pišete na slovenščino, ker ste imeli bistveno manj slovenščina. Torej, in na ta način izrinjate gimnazice, nižate tudi standarde znan in zdaj se že dogaja, lansko leto je bilo malo manj kot 6000 maturantov splošnih gimnazicev in 1600 maturantov, ki imajo s petim predmetom. In zdaj otroci seveda logično razmišljajo. Rajši grem v strokovno, poklicno, ali pa poklicno šolo, strokovno, v tehniško šolo, zato ker z tega dobim jaz prvič še poklic, lažje, sigurno lažje, ker je bistveno manj matematika, bistveno lažja, tudi slovenščina, angleščina, grem tja, dobim poklic, grem na maturo iz petega predmeta in se lahko vpišem. Res pa je, da potem, ko pa ti otroci na fakultetu pridejo, pa doživijo pa neko drugo zgodbo, ker je njihovo znanje bistveno slabše, se mučijo in tudi padejo. Univerza krši zakon, zakon tega ne dovoljuje. Zakon dovoljuje samo, da se vi lahko pišete po vertikali, poenostavljeno. Elektrotehnik bi se lahko vpisal z petim predmetom samo na elektrotehniško fakulteto. Zato je bilo tudi uvedeno. A ne pa na slovenščino? Ne pa na slovenščino. Takrat smo bili zraven, sve smo to delali. Takrat, ker smo hteli brihtnim otrokom, ki niso šli v gimnazijo. Na univerziji je pa važno, da dobi število študentov, ker je po glavarini plačana. In evidentno kršitev zakona. In tudi minister bi imel škarjen platno, ker daje soglasje k vpisu. Bi lahko to odrezal tako. Pa ne bi da soglasje. Samo tega nobene naredi. Zdaj pa to že škodi sistemu. Škodi znam. Političnem kadriranju, pa tako naprej, šolski ministri so nekako bili kar kvalificirani ljudje, kar pomni vam dva. Ja, niso bili ravno čisti politiki, no. Ja, vsi so prihajali šolstvo, ne. Res pa je, da zdaj v zadnjih par zadnjih letih je pa bilo to premalo poguma, no, pa premalo preveč enega kompromisarstva, ker bi moral pač se nekdo zelo močno izpostaviti. Strinjava se, da ni pravično, da bi otroci, ki so šli na neko poklicno strokovno šolo, ne mogli nikamor več. Ne. Se to bi... Ja, ampak tu pa je zdaj ta anomalija, ki pa ojemlje... Ki bi lahko pravo, odpravo, če bih to. Vse mi smo takrat, se sem jaz bil tisti, ki sem bil zravno, takrat sem bil še na zavodu, pa smo bili v ekipi. Se smo ravno to hteli, otrok je šel na elektrotehniko, en tudi zaradi socialnih ozadja, ker so rekli, idi na te, boš tehnik, pa čim prej poklic. Potem pa ugotovimo, da briljira na področju elektrotehnika, od elektrotehnik. Zakaj bi zdaj on mora biti elektrotehnik v življenju? Če pa dovremo, omogočimo, da gre študij elektrotehnike, pa na en izpit splošne mature naredi. Smo to delali takrat po pameti, zdaj pa so šlo tako naprej in tega nobene odreže. Sprej, ta maturitetni tečaj bi pa to vendarle... To ni peti tečaj, to je peti predmet. No, pravim, ampak ja. Da bi celo maturo delal na nivoju. Ne, se tega ne zahtevamo. Mi smo zdaj, recimo, se pogovarjamo, da tisti, ki končajo, ki so v strokovnih poklicnih šolah, naj naredijo angleščino, slovenščino, matematiko iz splošne mature, pa se ne vpišejo na katerikoli univerzo, ker to so trije predmeti, pravim, ja. Ki so ključni. Samo to, ne vem, kdo bo to naredil. Vsi ministri so se tega izogibali. Enega resnega posega, ne. Kako mu narediš škodo, če pač do tega priješ, kakor vi zdaj predlagate? Mislim... Nacionalno gledano, ne? Ja, nacionalno delano gledate škodo. Delate škodo, vendar se tega ne lotite, ker na eni strani imate univerzo, s katero bi se morali udariti, na drugi strani imate starše, na drugi strani imate tudi šole in tako naprej. Ampak bom povedal čisto direktno, če se bi mi tako lotili mature, mi še danes mature ne bi imeli slovenske. Če mi ne bi leta 95, se takrat minister odločil, da gre maturo, vedo je, da je to izjemno občutljiv projekt. Dr. Gaber takrat, vedel tudi, da bo odletel. Če mu ta matura pade, odleti tak. Ampak bomo imeli maturo, zdaj pa gremo. In sva potem je bila ekipa taka, da je to praktično dobesedno izgorevalo. Danes ne rabite toliko izgorevati za tako peti predmet. Enostavno ga tako naredite. Ni politične volje. Ni pa šolstvo. Nasploh matura. Pravijo, da je dosti stresna za dijake. Preveč pravzaprav, mnogi pravijo, da preveč, no, gimnazijska matura. Jaz sem srečo, da sem delal v dveh sistemih. Ne, v sistemu prej, ker je bila matura do leta 95, nekaj časa tak ni bilo, smerno zavržanje ni imelo tega. Sploh ni bilo nobenega izpita zaključnega, nič. Matura, ko smo mi delali, je bila tak, da so svojimi profesorji se delali. Vaša matura, ko ste vi delali, pa ta današnja, vaša bila bolj stresna. Ja? Pa bojo zakaj?
Pa tudi jaz, ko gledam na moje šole, jaz sem bil ravnatelj, ko smo še imeli, svoje, smo še imeli maturo po starem. Zato, ker ni bilo praktično nobenih kriterijev, vse je bilo odvisno od vas pa od učitelja. In če učitelj imel vse škarje in platno v rokah. Vse. Izpite, takrat, ko sem bil v naši šoli, pa večina tak, ste delali 4 izpite na en dan. Vse isto, ja. In, niste, in nobeni, ker tam ste lahko naredili, učitelj bil popolnoma škarje in platno. Danes, ko je pa eksternost, pa imate vi predvsem možnosti. Kar si naredil, si dobo. Tam pa, če si bil cel čas slab dijak, si na koncu na pozori nisi mogel biti odličen. Pa tudi je lahko prišel do maščevanja, ja. Ampak še nekaj bilo, kar je pa še hujše. Ne? Maturitetne naloge so se od šole iste dve gimnazije zelo razlikovale. Druga gimnazija imela zelo zahtevne naloge. Pri nas je padlo takrat, od 200 otrok, od 20 otrok je padlo na zaključnem izpitu, takratni maturi. Zdaj pade ta 1-2. To je za njih lažje, kot če bi mi delali naloge. Mi bi teže naloge naredili. Kot šola, sigurno. To druge šole bi to naredili. In ni bilo fair playa, ni bilo za otroka. Mm-hmm. In potem je marsikomu to pomenilo. Seveda. Še nekaj. Vzgajate mlade zato, da bodo prevzeli nekoč. Ampak Ivan, vi ste že toliko let ravnatelj. Da bi zdaj že neki rezultati mogli videti, da se ta družba spremenila. Z vašimi diplomanti. Zdaj jaz mislim, da imamo Slovenci eno zgodbo, neki smo... Ko si ti not v nekem sistemu, ne vidiš, kaj se spremenja. Mi smo preveč, prej smo preveč samokritični, preveč zajedljivi. Mi nočemo videti stvari, ki so se zgodile. Jaz pa imam, ko imam ljudi, s katerimi se delujejo, pa po 5 letih pride k nam, ne, a pa po 10, pa potem samo rečejo, gledajte, pa vam se vse spremenilo, pa kaj pa se spremenilo, nič, na zunaj vam povejo, kaj se je spremenilo. Mi enostavno nočemo, bom tudi rekel, če je Slovenija prišla zdaj v zadnjih 30 letih na BDP 23 tisoč evrov, ne, potem ne morete reči, da se nič ne zgodilo. Če se plače od leta 5, od leta 91, danes, vsaj mislim, v poprečju se dvakrat dvignile. Ne, in če se danes ljudje vozijo z bistveno boljšimi avti, če se vozijo s tem, če ima tudi bistveno boljši standard, je pač nekaj se zgodilo. Res pa je, da je pa en sloj ljudi, ki za katere pa ni dovolj poskrbljeno, ki pač imajo, plačuje svoj davek te velike tranzicije, tudi svoje brezposelnosti, svojimi socialnimi. Ampak druge stvari, ko pa ljudje prije, recimo ena je bila iz Kanade, ona ni mogla razumeti, jaz sem razložil, da imamo brezplačno šolstvo, ona ni razumela, zakaj je šolstvo brezplačno. Ona ni mogla kapirati tega, ni šlo v njen miselni vzorec, zakaj je šola brezplačna. Pa to ne more biti brezplačno. To moramo, nekaj morate plačati. Pa ti bolj razlagaš. Ni razumela tega. Dobro, Amerika ima sistem kreditov, ne? Za šolstvo. Ja, ne. Amerika ima zelo prefinen sistem. Vi plačate, vi, ker živite tam, v to šolo hodite, jaz sem kar predvsej Amerike dal skozi in lahko hodite v zelo slabo šolo. In nimate šanse, zato ker je vaš premoženje ni vredno nič. In z tega davka je vaša šola plačana. Ne bom zašel na primer Slovenije, da mi ne bodo rekel, kjer je del mesta slabše, so nepremičnine niže, vse to vsi vejo. In ker je tam osnovna šola, bo tam bistveno viša, bistveno več denarja in bo šola bistveno boljša. In potem imate, jaz sem bil na šolah, bele šole so bile, ker je bilo vse, ko ste prišli, ker so vodili otroci, pobarvani. Ja, so pa prišli večer, otroko je, zdaj se reče, Afroameričani, tam je bilo pa nič. In na ta način, in seveda potem, Amerika seveda to skuša na nek način zbalansirati, vendar ne gre. Univerze pa delajo tak, seveda dajo štipendije za najboljše, ti so lahko brezplačni, ampak večina, ki pa ni tistih med 2% nadarjenih pa najboljših, tisti pa se praktično takšnega šolstva ne more privoščiti. Ali pa, ko sem bil v Ameriki, takrat je rekel, zdaj bomo ženo komaj zadihala. Zdaj rekel, mi pa smo zdaj, 10 let smo praktično živela na škrge, tako rečem, ker smo morali šoliti na 1-2 otroka. Vem, da bo pri nas rekli, tudi mi moramo za naše otroke plačevati, ampak to je neprimerljivo. Mm-hmm. To plačevanje je neprimerljivo s plačevanjem enega ameriškega starša za poprečnega srednjega razreda za plačevanje univerze. Praktično smo mi zdaj dosegli vendarle, da je relativno udobno se šolati v Sloveniji. Jaz mislim, da ja. Za starše in za otroke. Seveda, če zmeraj, da ni čist brezplačno šolstvo, seveda še nekaj stvari zmeraj plačuje. Ampak to je spet stvar odločitve. Se to bi se dalo rešiti, samo to mora biti politično odločitve. Več denarja rabite. Zdaj pa... Zdaj pa še zadnje vprašanje. Kaj se vam je zgodilo, da ste stopili v ekipo novega župana Mariborskega?
ga podprli. Jaz sem rekel takrat, jaz v ekipo nisem stopil, jaz sem z županom se nismo videli že 3 mesece. Jaz sem takrat podprl samo opcijo. Če bi takrat nekdo vse, tudi seveda, sedanji župan je na svojem področju marsikaj naredil, tu mu namen ne mora očitati, z vsemi zgodami, ki mu razlagam, ampak jaz bi takrat nekoga, ki je bil podoben profil, kot je on, podobno sposoben, tudi podprl. Zato, ker pač mesto potrebuje po teh letih nekoga, ki je vse na osnovi tega, kar je do zdaj naredil, pa sposobnosti drugačen, da dobim enega predstavnika urbanega mesta, ne pa, da imamo ljudi, ki pač ali naredijo nič. Za Fišter smo vsi mislili, da je predstavnik urbanega mesta. Jaz ne. Pa je bil totalna brca v meglo. Jaz žal ne. Jaz žal ne, ker na osnovi neke stvari, ki je prej naredil, sem z dvoma, da bo on lahko sposobno takšno mesto, kot je Maribor vodo. Samo zaradi tega. Zdaj pa zdrač, če se pa s politiko niti zdaj ne ukvarjam župana, če bi kaj potrebal. Kako ste počeli čez 2 leti, ko se upokojite kot ravnatelj? Kaj je vaša želja? Ma, jaz se lahko, trenutno sem trenutno imam še eno šolo, s katero se ukvarjam, ne, ker kot nekaj časa zabijem, zato ljudi manj znano. To je mednarodna šola v Mostaru, United World College Mostar, to je šola za otroke z celega sveta, 70 nacije tam. Kaj pa podobno mednarodno maturo? Samo mednarodno maturo imajo, tam sem v upravnem odboru, vodim nekaj izobraževanja, to vse na pro bono, brezplačno. In ko bom v penziji, bom lahko tam bistveno več časa še porabil, koga zdaj pač. Kako ste jih ponašli? Ali kako so oni našli vas? Oni, ja, to vam za Slovence moče včasih malo čudno. Ravnatelj, ki je bil Devin, to je blizu Trsta, ima isto šolo, tam je tudi United World College. In ta ravnatelj je nam pomagal pri uvajanju na mednarodne mature še in še. In zdaj pač, ko je šel v penzijo, je imel še neko željo in je rekel, še eno tako šolo naredil v Mostaru. In potem mene poklical, rekel, haj Ivan, would you help us? Pa sem tudi vekaj me čakal, sem ogromno časa zabil tam. Zato, kamo pa ne rečete, ne, če on nam takrat pomagal, koliko je lahko, da smo lahko mednarodno maturo. S koliko gimnazijami na svetu sodelujete tako, da otroci prihajajo sem pa ravnatelji? Mislim, da je zakrok, da je zdaj v tem trenutku nek 12 držav. Ja. 12 držav, ravno zdaj so se na včeraj otroci vrnili iz Rusije, otroci so se vrnili iz Kitajske, danes ene imamo zdaj v Romuniji. A vi to ne koristite za tak en pedagoški turizem, da bi šli z njimi, zmeraj, ko kam grejo? Nikol. Jaz edino, če grem, zmeraj grem prvi. Pri vseh teh izmenjavah sem bil jaz tisti, ki je zašel prvič. Pogledati, kako zgleda. Kako zgleda, tudi za spostavitev, za šole dobro, če grejo natelje, potem neka druga ravnatelj se prišel pozanimati in gledati. To drač pa ne. Otrokom pa to dosti pomeni, te izmenjave, veste, ker se, vidijo nekaj. Ja, veste, kaj se zgodi? Ti otroci postanejo dosti večji patrioti pa domoljubi, kot tisti, ki nikamor niso šli. Otroci pride nazaj in vam povejo to, kar se vi prej rekli, za slovenično zgodilo. Ti otroci še zdaj vidijo, kaj se je v Sloveniji zgodilo, ko grejo tudi Švedsko gledati, pa tudi Rusijo, pa tudi Kitajsko, tudi Nemčijo, ker z Nemčijo tudi grejo. Oni znajo se postaviti. Znajo se postaviti in ponavadi rečejo, da je pozitivno. In še nekaj so mi zdaj rekli, ravnatelji, mi moramo več narediti za domoljubje. To so otroci rekli. Drugi imajo drugačno odnos do svoje države, kot jo imamo mi. Moramo več narediti, to se jaz zavedam. Imamo tudi kot šola poskušali še več narediti na tem. Pa ne mislim za tistega patriotizma, pa domoljubja, bivše Juge, ko smo pač vsi bili, eni bo prisilo, drugi po mojem nismo bili pod prisilo, ampak pustimo to. Zdaj tega malo, to otroci so mi zdaj nič povedali. Mislim, kar debelo pogledal sem rekel, če otroci to rečejo, potem bo treba nekaj to narediti. Ivan Ružić, hvala lepa za obisk. Hvala vam.